Išla sakyra. All ready for tomorrow. Zdaj pa spat. Nač, nov vikend, nova tura. Danes greva na Dobrčo. Ki leži na Tržičem, je visoka malo na 1600 metrov. Zanj, če je bil z mano Martin, ne, danes je Blaž. Tako da bo prvič za njega zun spet. Top bo res. Ponoč se bo temperatura približala tudi minus 20 lahko, tako da se bo mogla kar potruditi, da bo naredila en tak dober šelter. Da nama bo lepo toplo. Tako da ja. Grizamo, grizamo. No, če zdaj pa najti primeren plac za bivaka, ne? Ja, bo? Ja, se bova dobila nekaj. Evo, našla plac, ti sam cepi. Blaž je šel sekat drva, jaz sem pa lukno začel kopat. Super bo. Sam ti si pa pride, nej. Grava kot črna žvina. Ampak se bo splačal. To je umetnina, kar vidite zdaj. Tako je. Evo, noc sva znosila stvari. Zdaj bova šla pa ogen delat. Evo, da se posuši. Ne, tu grem jaz še malo drvo iskat. Pa je šla sekira. Nič, bom pa z rokem lomil.
sam se privleč do bivaka. Ogen se čist dotal po greznu. Ampak kadi se k***ica, tako da smo se odločila, da ga bova kar zasula. Ipak ima še dve plinski bombici sabo. Bova tam stekla in skuhala stvari. Evo, ogen sva zasula. Zaprla sva vhod. Zdaj ko bova pa skuhala prvo čaj. Pa bova pa še meso probala nekako speči. Še malo igalce zdravim, super. Joj. Bobo. Požrtija. Zasluženo. Ja, glih pojedla meso. Najprej sva ga mislila speč na ognu. Sam pol je ogen šel v k***. Tako da sva ga pol mogla na plinu speč. In je bila fora, da sva nisem imela olja sabo. Ampak na srečo je bila še vzela eno klobaso. Tako da sem je pol razrezil. Pa je spustila nekaj masti, glih tako, da se je lepo prepražil vse. Tako da je bilo v redu. Dobro za jesta, ne? Yes, yes. Ja. Odlično. Na bivakiranjih se vedno dobro je. Še termoforja si bova naredila. Pol pa spat. Evo. O, pizda se dobro. Zdaj pa še mojega. Kaj kenča razgleda? Ej, spala sva k dojenčka. Šla sva svat ob 11. Zbudila sva se pa 7:50. Evo, zdaj pa moram najti svoj zajtrk nekje v spalki. En je pa po moje še zarit tle noc. Topli sendviči, kva čez boljšega. Kje si baraba? A, tukaj je. Nice and warm. Vse sva spakirala, počistila smeti. Zdaj se bova pa uspravila dol. Evo, tole noc zgleda pa brez vsega. Zdaj pa pot pod noge, a ne? Yes, yes. Dobro, nama je služil. I'm California dreaming.